20 let vašega kanala. Zarja ima novega direktorja. Prijetno druženje dedkov, babic in vnučkov. Dobar večer. Danes na Jožefovo naša televizija praznuje svoj rojstni dan. Lokalni televizijski program je z leti zrasel regionalnega, danes pa je prek različnih ponudnikov televizijskih programov in interneta dostopen praktično povsod. Televizici smo tako danes na naši medijski torti upihnili 22 svečk in si zaželeli, čeprav so to običajno skrite želje, našo povsem na glas, da bi še dolgo lahko prihajali v vaše domove s še pestrejšimi vsebinami. Predvsem ohranjamo optimizem. Optimizem v regionalni televizijski program, ki je marsikje nažalost že zamrl ali pa je v zatonu. Med drugim se širimo tudi na področje Gorenjske za tako imenovano novo programsko vsebino Gorenjski obzornik, pravkar pa bo v predvajanju tudi Ljubljanski obzornik. Naših vsebin, tudi te oddaje novice, ne bi bilo brez marljivih, vestnih in natančnih sodelavcev na terenu. Naše dopisniško delo ni enostavno. Razdrobljeno je na vse dneve in ure v letu. Belokranjci so se tako navadili na vaš kanal, da se jim zdi samoumevno, da smo prisotni vedno in povsod na vseh dogodkih in če na kakšne manjkamo, že zvonijo telefoni, kajti ljudje pričakujejo, da poročamo o vsem, kar se dogaja v Beli krajini. Narava televizijskega dela se od ostalih medijev nekoliko razlikuje, drugače je že to, da je treba iti za vsak prispevek na teren, da se posname izjave, slikovno podlago, kar vzame bistveno več časa. Že samo v to novico, ki jo pravkar gledate, je vloženega veliko truda številnih posameznikov, ne zgolj tistih, ki jih vidite na ekranu, pač pa tudi tistih v ozadju za kamero, v montaži, režiji, marketingu in še kje. Kot snemalec na vašem kanalu delam že približno 5-6 let in vsem tem času mi je bil poseben izziv iti na teren s kolegom novinarjem in pri vsakem terenu, moram reči v večino teh terenih, sem še vedno čutil neko tremo, nek izziv, ki sem ga v končni fazi potem tudi premagal in mi je bilo v toliko večje veselje potem drug dan, drug teden iti na nov teren. Na vašem kanalu sem že od vsega začetka, bil sem snemalec, montažer in počel sem še kakšne druge stvari. Spoznal sem ogromno ljudi, ni mi žal, da sem delal za njih, ampak zdaj se mi pa lahko končuje moja poklicna karijera, saj čez dobra dva meseca zaključujem svojo poklicno pot. Trenutni časi medijem niso najbolj naklonjeni, toda prepričani smo, da rojstnega dne danes nismo praznovali zadnjič, kajti vaš vsakdanji odziv, naši zvesti gledalci, nam daje vedeti, da je lokalna novica še vedno izrednega pomena. Nadzorni svet novomeškega stanovanjskega podjetja Zarja je soglasno s 4 glasovi za izmed 3 prijavljenih kandidatov izbral novega direktorja, to je Martin Kambič, univerzitetni diplomirani inženir strojništva, zaposlen v srednji strojni šoli na Novomeškem šolskem centru, bo funkcijo direktorja opravljal 5 let. Kambič je bil napoten na predhodni zdravstveni pregled ter pridobil zdravstveno spričevalo, da izpolnjuje posebne zdravstvene zahteve za delovno mesto direktorja za polni delovni čas, so danes v Zari sporočili v izjavi za javnost. Dozdajšnja vršilka dolžnosti direktorja družbe Jožica Fabijan, sicer Kambičeva partnerka, ima zamrznjeno članstvo v nadzornem svetu družbe, tako ni bila navzoča na pogovoru s kandidati niti ni glasovala. 9. tega meseca pa je iz osebnih razlogov pisno odstopila s te funkcije nadzornega sveta, so še zapisali v Zari. Še ostajamo v Novem mestu. Tamkajšnji policisti so bili zjutraj obveščeni, da so neznanci popisali zidove in stekla več objektov v središču Novega mesta. Na objektih je nastala tudi materialna škoda, saj gre najverjetneje za snovi, ki jih z enostavnimi postopki ni mogoče odstraniti. Storilce pa še iščejo, so sporočili iz novomeške policijske uprave. Šentjernejski občinski svetniki so na zadnji seji sprejeli predlog sklepa o pristopu občine Škocjan k medobčinskemu inšpektoratu in redarstvu občin Šentjernej, Šmarješke Toplice in Kostanjevica na Krki. Zdaj, ko so to storile vse 3 občine, sledi priprava novega odloka. Potem so to še razni sporazumi in pogodbe in mislim, da bo realizacija konec v jeseni ali pa celo v novem proračunskem letu 2013, čeprav bomo skušali vse narediti, da bi se občina, torej Škocjan, ki ima željo po tem naslovu, čim prej pridružila nam.
Prejšnja občinska uprava v Škocjanu si je zastavila, da bi bila nosilka inšpekcije in redarstva z občinami Mokronog, Trebelno, Šentrupert in novo nastalo Mirno. Nekako takrat mnenja občinskih svetnikov ni bilo in ni bilo dano pozitivno mnenje, tako da smo v letu 2011 na svoji peti redni seji je bil predlog, da pristopimo k občini Šentjernej, Šmarješke Toplice in Kostanjevica. S priključitvijo nove občine bodo Šentjernejska občina kot nosilka medobčinskega inšpektorata in redarstva ter Kostanjeviška in Šmarješka občina zmanjšale stroške, saj jih bo del prevzel Škocjan. Za sam zagon bo mogla občina prispevati cirka 5000 evrov, za letno delovanje tega inšpektorata pa bo stalo občina 11000 evrov. Se pa ob pridružitvi nove občine pojavlja vprašanje o morebitnih dodatnih zaposlitvah. Smo tudi jasno povedali, da na področju redarstva ni torej nobene možnosti, da bi prišli do neke nove zaposlitve. Mogoče se bo skozi leta pokazal čas, da bi na inšpekcijskem področju na celotnem terenu potrebovali še kakšno pomoč za uspešne izvedbe samih planiranih akcij. Sicer pa se je na seji predstavil tudi nov direktor Šentjernejske občinske uprave Stanislav Galič. V prihodnje vidim predvsem zadolžitve v pridobivanju nepovratnih sredstev iz državnega proračuna in sredstev Evropske unije, kajti to je podlaga za razvojne programe, ki bodo lahko zanimivi za tuje vlagatelje ali domače vlagatelje, ki bodo prinašali nova delovna mesta. Ključni projekti v občini ta čas so izgradnja kanalizacijskega sistema in dokončanje čistilne naprave, ureditev Gorenje Brezovice in Vrha pri Šentjerneju, dograditev vrtca in izgradnja doma starejših občanov. Prihodnji ponedeljek bo v podjetniškem inkubatorju novomeškega Podbreznika drugi posvet o inovativnih pristopih k regionalnemu razvoju Bele krajine, Dolenjske, Kočevsko-Ribniškega in Posavja. Tokrat s poudarkom na ustvarjanju čezmejne regije odličnosti. Eden od ciljev posveta, ki ga pripravljajo Dolenjska akademska pobuda, Novomeški razvojni center ter tamkajšnje univerzitetno in raziskovalno središče je, da bi se regija hitreje in učinkoviteje razvijala. Letošnje posvetovanje bodo sestavljali trije paneli. V vsakem panelu bomo povabili tudi predstavnike Karlovca. Prvi panel je namenjen gospodarstvu, drugi panel je namenjen upravnim enotam in županom. Ta tretji panel pa predstavnikov visokošolskih zavodov iz naše regije. Drugi posvet se pravzaprav regionalna razvojna agencija vključuje zato, ker je potrebno, da se hitreje in odličneje in inovativno regija razvija. Hkrati pa ugotavljamo, da se pri krepitvi javno-zasebnih partnerstv in čezmejnega sodelovanja seveda regionalni razvoj izrazito podpira. S posvetom, na katerem pričakujejo med 100 in 150 udeležencev, želijo povezati v eno izjemne gospodarske, raziskovalne, kulturne in izobraževalne potenciale regije. Končni cilj naša skrivna želja pa je, da se prej ali slej ugotovijo, da imamo mi resnične možnosti, da na tem področju zraste univerza, ki bo uspešna, vrhunska, kvalitetna. V Dolenjskem prostoru v širši regiji je kar 11 zavodov že ustanovljenih. To je sicer dobra popotnica in dobra osnova za ustanovitev univerze. Je pa res, da vsem zakonodajnim pogojem pa še nismo zadostili. A vsi sogovorniki upajo in verjamejo, da je univerza v Novem mestu realnost, ki bo v nekaj letih postala resnična, tudi s pomočjo takih posvetov. Pri spominskem hramu na Javorovici so se v soboto spomnili tragedije 4. bataljona Cankareve brigade, v katerem je 16. marca leta 1944 v boju z Nemci in domobranci padlo 113 partizanov. Slavnostni govornik ob 68-letnici dogodka, član predsedstva Zveze združenj borcev za vrednote NOB Milan Gorjanc je poudaril, da se je na Javorovici zgodil zločin, ki 400 Nemcem ne bi uspel brez pomoči slovenskih izdajalcev, več kot 200 domobrancev. Mislim, da Slovenci dovolj častimo to. Samo tisti, ki ne spadajo med prave Slovence, samo slovenskega rodu so, to je peščica, pa hoče to izničiti. V tem je problem. Malo je teh ljudi, ampak žal so glasni. V našem društvu je 110 aktivnih članov, na kateri se še živo spominjajo
kako so na tem pobočju v hudi mrzli zimi pobirali ostanke trupel, ki so ležala tukaj po tej planoti. Slovesnost so s kulturnim sporedom popestrili člani mešanega pevskega zbora iz Gorenjega Vrhpolja in recitatorji iz osnovne šole Šentjernej. Letošnje leto je razglašeno za Evropsko leto aktivnega staranja in medgeneracijskega sodelovanja. V tem duhu je izvenela tudi včerajšnja prireditev Babice, dedki in vnučki, ki so jo že peto leto zapored pripravili člani Semiškega društva upokojencev. Veliko glasbe, petja, plesa in humorja so družno na oder postavili nastopajoči dveh različnih generacij in tako dokazali, da se zelo dobro razumejo. Ko smo bili mlajši, za svoje otroke nismo imeli veliko časa. Zdaj smo pa upokojenci in imamo za svoje vnuke ves čas na tem svetu. Delček svojega časa pa semiški upokojenci zelo radi namenjajo tudi druženju in kulturnemu ustvarjanju. S prireditvijo, ki sta jo pred petimi leti osnovala njuna člana Slavko in Marica Pavlakovič, pa želijo dodati svoj kamenček v bogat mozaik kulturnega dogajanja v Semiču, pravi Golobič. Denar, ki ga pa zbiramo na ta način, pa tako porabimo za starostnike, ki jih na konc leta obiščamo. Mi obiščamo vse nad 80 let stare v domovih, ali so naši člani ali niso. Kljub temu, da je bila dvorana nabito polna, zbrani denar ne bo zadostoval za obdarovanja vseh starostnikov, saj je bila vstopnina simbolična, le 5 evrov. A to ni najpomembnejše, pravijo semiški upokojenci. Veliko bolj pomembno je medsebojno druženje in kulturno ustvarjanje vseh generacij semiških občanov. Zato bodo prireditev Babice, dedki in vnučki, pri kateri so letos sodelovali tudi metliški upokojenci, nadgrajevali in pripravljali vsako leto. Rokometašice novomeške Krke pa so uspešno sklenile redni del letošnjega državnega prvenstva, saj so z domačo zmago v Stopičah proti ekipi Pirana z 42-35 osvojile tretje mesto na prvenstveni lestvici. Novomeščanke so bile celotno srečanje boljše nasprotnice in vprašanje je bilo le, kolikšna bo končna razlika. To je bila njihova 17. zmaga v sezoni. Vesele smo, da smo zaključili zmago, ta redni del prvenstva. Sicer začeli smo malo v krču, je bilo malo, smo se lovile prvi polovico, pa smo po drugem potegnile in smo pač zasluženo zmagali. Ja, zadovoljen s tem, da smo zmagali, da smo končali sezono, v bistvu ta prvi redni del z, v bistvu ne vem, koliko to imamo za to 34 pik. Zgubili smo s Krimom pa Zagorjem, pa en pa raz smo si prvošli v Naptuju. Drugače pa jaz upam, da se bomo zdaj dobro pripravili, čaka na še finale pokala in pa končnica seveda. Po rednem delu sezone so Krkašice zaostale le za ljubljanskim Krimom in Zagorjem, zdaj pa jih čakajo še zaključni boji. Ja, želimo pač vsaj enkrat premagati Zagorje. Žal nam je sicer poraza doma za en gol, ampak upamo na najboljšno, tako da bi, upamo, da bomo zmagali doma Zagorje in da čim bližje pridemo do drugega mesta. Ja, jaz upam, da bomo vsaj eno tekmo probali dobiti, da bomo dokazali tudi, da lahko tudi njih premagamo. Vsako tekmo smo šli boriti in jaz upam, da bomo iztržili tudi v tem delu čim več točk. Sliko smo na košarkarskem parketu. Košarkarji novomeške Krke so v zadnjem 26. krogu regionalne lige ABA dosegli še četrto zaporedno zmago, saj so na gostovanju v Laškem premagali tamkajšnji Zlatorog 67-57. Novomeščane sedaj čakajo dvoboji v ligi za prvaka državnega prvenstva, v prvi tekmi pa se bodo pomerili z istim tekmecem in sicer v nedeljo v športni dvorani Leona Štuklja. Predtem pa se Krkaši odpravljajo še na tradicionalne priprave v Poreč. Če se tudi vi kam odpravljate, srečno, sicer pa preživite prijeten večer in nasvidenje spet jutri. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, nastanejo lahko še posamezne kratkotrajne plohe. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 9, najvišje dnevne od 10 do 15 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo deloma sončno s spremenljivo oblačnostjo.